Za leto 2009 načrtujemo preventivne akcije, za katere pa že pripravljamo konkretne izvedbene načrte, ki bodo dokončani v mesecu septembru. Posebno pozornost pa bomo namenili večji varnosti motoristov, ki so danes najbolj izpostavljena kategorija udeležencev v cestnem prometu. Stanje na tem področju seveda ni zadovoljivo in potrebno bo narediti veliko, da bomo na tem področju zmanjšali predvsem delež teh prometnih, torej žrtev motoristov na naših cestah. Prav gotovo bo na tem področju potrebno spremeniti tudi kakšno zakonsko, torej kak zakon in uvesti kake spremembe, predvsem v tej smeri, da po moji oceni je nesprejemljivo, da si lahko pravzaprav vsak, ne glede na starost, ne glede na izkušnje, kupi motor za 1100 kubiki, za 200 konji in se zapelje prosto po cesti brez kakršnih koli ovir. Po moji oceni je to nesprejemljivo in je popolnoma enako, kot da bi temu ta istemu dali v roko nabito pištolo in da se lahko z njo igra. Razmišljate o tem, da bi zopet uvedel te postopno prehajanje iz kubature, recimo, preko ga smo prav napreko, da je že bolj hoč, pa da se pravi nekako represivno prehajanje, ali razmišljate tudi v smeri dvojnih ograj v ovinkih in tako naprej? Eni govarne vožnje obvezne, recimo na vsake tri leta, a in podobno prej. Torej, eden od ukrepov bo, vsaj po moji oceni, bil pravšnji ta, da se tudi na področju kubature nekaj naredi, skratka omejitve. Drugi koraki pa prav gotovo, kar se tiče preventive. Slovenija še vedno nima dirkališča, na katerem bi lahko ti tako imenovani adrenalinci izpeli svojo željo po hitrosti. Tu je tudi veliko pomanjkanje poligonov, o tem smo govorili na prejšnji tiskovni konferenci in ravno danes sva popisala pravzaprav že sestavo ljudi, ki bodo pripravili en program ali pa en dokument, na osnovi katerega bomo spodbudili izgradnjo poligonov za ravno te namene. Gospod Željav, ki sem menjal, seveda to zmanjšanje kubature za motocikliste, to je seveda ena rešitev, ampak te nevarnice, ki še vedno ostajajo, tudi potem gospod Mateče bi lahko. Kaj se na tem morda večji nadzor na teh delih ali kakšna druga rešitev? Ja, glede, midva sva predstavila del, ki ga najprej nisva imela namen danes predstavljati o tem, kaj že vse počnemo in kaj želimo doseči z spremembami zakonodaje na daljši rok. Glede motoristov seveda imamo različne načine. Mi ravno kar proučujemo tudi pri nas prakse, ki so v nekaterih evropskih državah, kjer so se pokazali za izredno učinkovite. Če ste motorist, boste točno vedeli, o čem govorim, o cesti Črni-Kala-Ajdovščina in o tem, kaj se tam dogaja za motorji. Z posebnimi tehničnimi ukrepi se lahko prepreči, tako imenovano polaganje motorjev. Z ovirami, ki se postavijo na cesti, se to prepreči. In to je eden od načinov, kako razmišljamo, da bi lahko, seveda, s tem bomo zmanjšali adrenalin tistih, ki se želijo tam voziti in bodo lahko vozili popolnoma drugače. In to je eden od načinov, kako lahko rešujemo. Dokončnih rešitev, zakaj se bomo odločili, v tem trenutku nimamo. Zelo intenzivno pa delamo skupaj z ministrstvom za promet, kako najti določene rešitve. Ena od možnih rešitev je seveda tudi ta, to ni dokončno, ne? Jaz ne bi želel, da je jutri vseh naslovih od drugih bolj pomembnih stvari glede trenutne prometne varnosti zmanjšala se bo dostop do motorjev in tudi. Ni res. Nič ni o tem odločeno, o tem se razmišlja in to bo predmet razprave, ko bodo dokončni predlogi napisani. Predlogi sploh še niso napisani. Ne? In zato bi prosil, da ne bi razburjali, ne, javnosti s temi vprašanji. Moramo vam pa seveda odgovoriti, ko sprašujete, kako razmišljamo o tem. Razmišljamo tudi o tem. Stroka bo povedala, če je to primerno. Praksa drugih evropskih držav bo nam bo pokazala. Ne? In pa razmišljamo tudi o drugih, seveda ne samo o preprečevanju možne takšne vožnje po določenih cestah, po odsekih, ki so posebej znani, ampak tudi seveda pri ojačitvah, pri dodatni zaščiti ograj in tako dalje. Kup ukrepov je,
s katerimi bomo lahko seveda motoriste bolje zaščitili. Najboljša zaščita pa bo seveda ta, da bodo te osebe, ko bodo naredile izpit, lahko vključene v program varne vožnje. In jaz upam, da bomo prihodnje lahko to tudi uresničili. Tisti, ki ste poslušali mojo izjavo nekaj dni nazaj, točno veste, da je to nekaj, kar jaz močno podpiram in tudi delal dalje.